Pri tej točki so imeli svetniki številne pripombe. Mislim, da ni investicijsko oziroma sploh nikakor ne ciljno naravnan in da je namen tega proračuna pač manj zapolniti lukne, manj trpati ceste, manj kupiti orodje, opremo, konkretnega pa ne vemo, kaj bomo s tem uspeli narediti. Ob tem je Rangosova navedla. Program za mlade ima 1200 evrov za enkrat, šport 73 tisoč, pa še nekaj, od tega je že vse v tekoče transfere, v stanovam, 1000 evrov za strategijo razvoja turizma. Njenega svetniškega kolega je zmotil nizek znesek za gasilstvo, obvezno javno službo, za katero mora skrbeti občina. Zdaj, če balinarji zahtevajo 5 jurjev za stezo, lahko rečete, fantje, nimamo, zberte sami, bomo da nekaj jurje zrabi. Gasilcem pa tega ne morete reči. Morali bi razmišljati o racionalizaciji poslovanja občine, je ob tem dejal Albert Pavlič. Potem bomo pa delili. Jaz sem zato, da večino tega denarja dobi tudi gasilstvo v Šentjerneju, kateremu sem tudi jaz sam osebno z donacijami in sponzorstvi pomagal, da sem si lahko rakovica in čevle in ne vem kakšne škorde nabavljal, ki jih je bilo res grozno gledati. Žakelj je tak, kakršen je svetnika opomnil župan. Treba je določiti prednostna področja. Mi smo financirali toliko v skladu za gasilci, kot je bilo vsa leta. Zdaj, če bi bila tam potreba večja ali pa ne vem kako, bi pač bilo se pač drugam se sredstva tam nameni. Nekatera društva dobijo denar in delajo koristno delo. Obvezno financiranje gasilstva prek investicij pa ni na niti piškavi ravni, kaj še le napravi. Predlog proračuna, ki ga je svet potrdil z 9 glasovi za, 5 proti in 1 vzdržanim, je zdaj v javni obravnavi. Pri čemer so svetniki sprejeli tudi sklep o podaljšanju začasnega financiranja občine od januarja do junija letos.